Izgubili bi namreč dežurno službo, kar pomeni, da bi morali bolniki po noči, ob koncu tedna ter praznikih, razen 8 ur dopoldne, pomoč iskati v novomeškem urgentnem centru. Dobili pa bi mobilno enoto brez zdravnika, le s diplomiranim medicincem in voznikom v urgentnem vozilu. Jaz sem zgrožen nad to rešitvijo. Mi si ne moremo dovoliti, da v tako veliki občini, kot je v takšnem zdravstvenem domu, tako oddaljeni od urgentnega centra, kot smo, Gorjanci so vmes, da pristanemo na nekaj takšnega in da gremo dejansko desetletja nazaj. Predlagani pravilnik jih postavlja v podrejen položaj, ter jim odvzema varnost, so prepričani svetniki. Zdaj je povprečni odzivni čas ekipe nujne medicinske pomoči v njihovem zdravstvenem domu le 5,6 minut. Po novem pa bi se podaljšal na več kot 20 minut, kar je odločno preveč, pravi Miro Vukovič, direktor tamkajšnjega zdravstvenega doma. Človeku slabo prihaja, ko vse to posluša. Danes nujna medicinska pomoč, jutri ne vem, kaj nam bodo vkilili. Po dolgi ogorčeni razpravi so svetniki soglasno sklenili, da se bodo takoj lotili zbiranja podpisov proti predlaganim spremembam. Jaz sem prepričan, da te podpise lahko zelo hitro zberemo, potem pa gremo pač naprej. Zavedamo se, da to ni samo problem Metlike, čeprav nas najbolj boli, da je to problem kar nekaterih občin, ampak skupno imamo vse te občine, da smo odmaknjeni od centra na takšen ali drugačen način. Mislim, da je to dejansko tema za referendum. Na koncu, če ne bo nič drugega pomagalo, potem je tudi to lahko rešitev. Predlagana reorganizacija nujne medicinske pomoči je namreč popolnoma nesprejemljiva, dodaja Cajnar.